Daniel, kako je bilo znova priti na Brdo, morda ta prvi začetni vtis, takole, začetek pogovora? Zmeraj se je lepo vrniti nazaj sem, se ponovno združiti s prijatelji, s soigralci, poklepetati, pa tudi resno delo nas čaka. No. Kaj je bila glavna tema pogovorov, morda včerajšnja tekma Lige prvakov, o čem ste se pogovarjali? Ja, sigurno je tudi to bila ena tema. Res, da tekma ni bila lih nekaj atraktivna, ampak predvsem smo se pogovarjali, kako je v klubih, kako je bilo ob koncu sezone, in to je to. Verjetno ste imeli, kar se tiče klubov, vi največ zapovedati, eden izmed tistih, ki ste verjetno navdušeni tem, kar se je zgodilo v zadnje pol leta v klubu, ne? Ja, sigurno sem zadovoljen, kar se je zgodilo zdaj v teh 5 mesecih. Res, da na klubski ravni si nismo želeli oziroma nismo dosegli tega cilja, ko smo se ga zadali, ampak na osebni ravni se mi zdi, da sem zelo zadovoljen. Tudi zgodil se je ta prestop iz Sigme v Slavijo, kar pa še potrjuje to, kar sem že do zdaj dokazoval, da lahko naredim še eno stopničko višje v moji karieri. Kaj pomeni prestop v takšen klub, lahko malce opišete, za kakšen klub gre? Vemo iz preteklosti, pa vseeno zdaj so bili znova državni prvaki. Vemo, da je en izmed večjih klubov na Češkem. Vemo, da so prvaki že večkrat bili, nastopajo tudi v Ligi prvakov in sigurno se veselim tega novega izziva in ko mi čakam, da začnem z delom v novem klubu. Preden pa odidete v nov klub, boste tule v reprezentanci, čakata vas 2 tekmi. Kako razmišljate pred obema tekmama? Vemo, da nas čakata 2 zahtevni tekmi, ampak moramo se fokusirati na sebe. Pokazali smo že v prejšnjem ciklusu, da smo dosegli neke cilje oziroma da imamo nek okvir, s katerega lahko potegnemo marsikaj pozitivnega in moramo s tem še nadaljevati in vemo, da se bliža hitro tudi Liga narodov in da moramo vzeti ta teden zelo resno in te 2 tekmi isto. Imate novega selektorja, ne bomo delali primerjave s starim, pa vseeno morda, kakšni so občutki zdaj z novim selektorjem, kaj je morda drugače, kaj je svežega, novega? Sigurno je neka nova energija zavladala, ja. Mislim, da vsi radi pridemo sem na Brdo oziroma se zberemo skupaj, ampak vemo, moramo iti iz treninga v trening, iz tekme v tekme in bomo videli, kam nas bo to pripeljalo. Najprej Ciper, potem pa Hrvaška. Ta tekma s Hrvaško pa bo nek poseben, imela nek poseben čar. Razmišljate že kaj o tem? Hrvaška gre potem še na svetovno prvenstvo, vseeno malce drugače, čeprav v tujini. Ja, vemo, da je Hrvaška ena velika reprezentanca, da imajo generalko z nami. Mi smo pripravljeni na to tekmo kot na vsako. Bomo šli na zmago in bomo videli, ki bo. A še kaj? Mogoče še hitro 2. Kako težko bo pa spremljati svetovno prvenstvo, glede to, da vas ne bo zraven? Bo to mogoče še nek dodaten motiv potem za naprej? Sigurno bo to en dodaten motiv, ampak vemo, da si vsak nogometaš želi nastopiti na največjem odru, ampak nas čaka čez 4 leta morda spet nova priložnost in upamo, da dosežemo ta cilj. Slovenija se proti Cipru predstavila v novih dresih, kako so vam všeč? Meni so zelo všeč. Mogoče sam še to svetovno prvenstvo, da boš spremljal verjeten, da koga boš navijal, česa se veseliš morda? Sigurno bom spremljal, zdaj po moje ne vse tekme, ker vemo, da so ob takem času, ker je v Ameriki, ampak sigurno bom spremljal prvenstvo, navijal bom pa za Portugalsko po moje, ker je moj vzornik Cristiano. Aha, okay. Zakaj Cristiano, zakaj Portugalska, torej kaj je tisto, kar te najbolj privlači? Že od malih nog mi je vzornik Cristiano in upam, da se mu izpolni ta želja in da na zadnjem njegovem svetovnem prvenstvu osvoji to titulo. Ronaldo ali Messi torej? Ronaldo. Polno reprezentanco znal na Brdu po nekaj mesecih. Ja, zelo lepo. Vse vedno znova in znova ponavljamo, kako lepo se je vrniti domov, kako lepo se je vrniti na Brdo, videti se s fanti, trenirati z njimi. In ja, pred nami je ene par treningov, potem 2 pripravljalni tekmi in moram reči, da se že vsi skupaj zelo veselimo tega. Kaj je tisto, kar morate največ storiti na teh 2 tekmah, kaj je tisto, kar morate popraviti, na čem boste delali, verjetno ste se kaj pogovarjali s selektorjem? Pa ja, jaz mislim, da sploh te 2 prijateljske tekme bo en dober test za nas, da vidimo,
kje smo, kaj moramo popraviti. Tako da tudi poklicalo se je nekaj novih fantov. Mislim, da bo imel dosti časa, da se vklopijo v ta naš kolektiv. Atmosfera je na treningih in izven treningov je zelo dobra. Tako da ja, bo tako zanimiv teden. No. Kaj novega je morda prinesel nov selektor, ni treba primerjavi dati s prejšnjim, pa vseeno, kaj vidite novega? Pa ja, mi smo o tem, mislim, da se je dosti zagovorilo že na prejšnjem zboru. Se pravi, neki pripravi na trening, o samem treningu, normalno vsak trener s sabo prinaša neke novosti, neke nove taktične zamisli, tako da predvsem glede tega so se neke stvari spremenile. No. Začenja se nekako nova zgodba, znova je treba prebuditi tudi navijače, tekma doma s Ciprom. Kaj pričakujete, da pridejo navijači in to? Ja, upam, da se bojo navijači zbrali v čim večjem številu. Seveda se zavedamo, da je dosti odvisno tudi od nas, kako bomo mi igrali. Ampak ja, mislim, da smo s fanti pripravljeni dati vse za slovenski grb, za slovenski dres in mislim, da ko bojo navijači to uvideli, da bojo rade volje spet prišli na stadion. Ko ravno omenjate slovenski dres, nova podoba vam je všeč? Ja, zelo lep dres. Zelo lep dres. Tistega starega smo imeli že kar nekaj časa, tako da vedno je lepo obleči novi dres. Ja, najprej torej Cipr, potem pa Hrvaška. Kako posebna bo za vašo reprezentanco, tudi za vas morda tekma s Hrvaško, ki je nekakšen večni tekmec? Tako, mislim, vemo, o kakšni reprezentanci gre, kakšne rezultate delajo v zadnjem času. Odlična reprezentanca, ki mislim, da bo tudi konkurenčna na svetovnem prvenstvu. Tako da je en zelo, zelo težek in dober test za nas, da pokažemo, kaj znamo, kaj lahko. Tako da ja, mislim, da bo zelo dobra tekma. Slovenije ne bo na svetovnem prvenstvu, vseeno ga boste spremljali, za koga boste navijali? Ja, sigurno, kot bom rekel, tudi navijač nogometa bom spremljal svetovno prvenstvo. Osebno bom navijal za Bosno, tako da upam, da bojo oni lahko naredili kakšen dober rezultat. Glede favorita pa ne vem, ogromno je zelo kvalitetnih reprezentanc, tako da največ možnosti je zmagal. Ne vem, nisem tle pameten, ko bi rekel.